Človek se rodi svoboden, a je povsod v okovih. Sebe vidi kot gospodarja nad drugimi, a sam ostaja večji sužen kot so oni. Kako je prišlo do te spremembe? Ne vem. Jean-Jacques Rousseau je to vprašanje zastavil na samem začetku svoje družbene pogodbe pred okoli 200 leti. Če ne najdemo odgovora na to temeljno vprašanje, je praktično nesmiselno vzpostavljati nove družbene pogodbe. Že dolga stoletja je znotraj človeške družbe na delu nekaj, kar je onemogočilo prav vsak posamezen poskus iskanja rešitve te velike uganke, ki je bila vsem velikim voditeljem človeštva zadnjih nekaj tisočletij dobro znana. Človek se rodi svoboden, a življenje prehodi kot sužen. Do danes nismo našli nobenega odgovora. V človeški družbi mora biti na delu nekaj, kar ovira postavljanje pravih vprašanj, s katerimi bi dosegli pravilen odgovor. Celotna človeška filozofija je prežeta z morastim iskanjem brez uspeha. Na delu je nekaj, kar je dobro skrito in ne dovoljuje zastavljanja pravega vprašanja. Glede na to torej obstaja nekaj, kar deluje tako, da nenehno in uspešno odvrača pozornost od skrbno zakamufliranega dostopa do tega, kamor bi morali usmerjati pozornost. Orodje, ki ga to dobro zakrito nekaj uporablja za odvračanje pozornosti od te poglavitne uganke, je človekova nagnjenost k izogibanju, kar se tiče živega življenja. Ta skrita stvar je čustvena kuga človeštva. Od pravilne zastavitve te uganke bo odvisno ustrezno usmerjanje pozornosti in od slednjega bo na to zaviselo, ali bomo sčasoma odkrili resnični odgovor na to, kako je mogoče, da se človek povsod po svetu rodi svoboden, a se vseeno, vse povsod, znajde v suženstvu. Družbene pogodbe, če so iskreno zasnovane z namenom ohranjanja življenja v človeški družbi, zagotovo spadajo med naloge ključnega pomena. A nobena vrsta družbene pogodbe ne bo nikoli rešila problema človekove agonije. Družbena pogodba je celo v najboljšem primeru zgolj improviziran poskus vzdrževanja življenja. Vse do sedaj ni uspela odpraviti agonije življenja. Ta velika uganka je sestavljena iz več stebrov. Človek se rodi enak drugemu, a ne raste enako. Človek si je izmislil veliko učenosti, a vsak še tako preprost nauk je služil njegovemu podjarmljanju in zatiranju. Človek je Božji sin, ustvarjen po njegovi podobi, a je hkrati grešen in plen hudiču. Kako lahko hudič in greh obstajata, če je Bog edini stvarnik vsega, kar je? Človeštvo ni uspelo odgovoriti na vprašanje, kako je možno, da obstaja zlo, če je svet in človeka ustvaril in nad njima vlada popoln Bog. Človeštvu ni uspelo vzpostaviti moralnega življenja v skladu s svojim stvarnikom. Že od samega začetka pisane zgodovine so človeštvo ničkolikokrat opustošile vojne in morija vseh vrst. Še noben poskus zatiranja te kuge ni bil uspešen. Človeštvo je razvilo raznolika verstva, a vsaka oblika religije se je sprevrgla v še eno obliko zatiranja in bede. Človeštvo je za spoprijemanje z naravo razvilo številne miselne sisteme, a narava, funkcionalna in mehanična, kakršna v resnici je, se mu je izmuznila med prsti. Človeštvo je odnekdaj zasledovalo vsakršen košček upanja in znanja. A po 3000 letih iskanja in skrbi, srčnih bolečin in umorov zaradi krive vere in preganjanja navideznih napak, ni doseglo bistveno več kot nekaj drobcev udobja za majhen delež človeštva, avtomobile in letala, hladilnike
in radije. Po tisočletjih osredotočanja na uganko v naravi človeka se je človeštvo znašlo na isti točki, kjer je začelo. S priznanjem popolne nevednosti. Mati je še vedno nemočna, ko se sooča z moro, ki preganja njenega otroka. In zdravnik je še vedno nemočen, ko se sooča s tako neznatno stvarjo, kot je smrkav nos. Splošno sprejeto je, da znanost ne odkriva nobene trajne resnice. Newtonovo mehanično vesolje ne sovpada z resničnim vesoljem, ki ni mehanično, temveč funkcionalno. Kopernikova podoba sveta popolnih krožnic je napačna. Keplerjeve eliptične poti planetov ne obstajajo. Matematika se ni izkazala kot to, za kar se je tako samozavestno razglašala. Vesolje ni prazno. In nihče še nikoli ni videl atomov ali zračno prenosljivih mikrobov ameb. Ni res, da se lahko kemija približa problemu žive snovi in tudi hormoni niso izpolnili obljubljenega. Potlačena podzavest, ki naj bi bila zadnja beseda v psihologiji, se je izkazala za ostanek bežnega obdobja civilizacije mehano-mističnega tipa. Um in telo, ki delujeta v enem in istem organizmu, sta v človekovih mislih še vedno ločena. Popolnoma eksaktna fizika niti ni tako eksaktna, tako kot sveti ljudje niti niso tako sveti. Odkrivanje novih zvezd in kometov ali galaksij ne bo zadostovalo. Prav tako tega ne bodo dosegle matematične formule. Filozofiranje o pomenu življenja je brez pomena, če ne veš, kaj življenje je. In ker Bog je življenje, kar je gotovo, neposredno vedenje, skupno vsem ljudem, iskanje Boga ali služenje njemu ni preveč smiselno, če človek ne ve, čemu služi. Zdi se, da vse kaže k enemu samemu dejstvu. Nekaj temeljnega in ključnega je narobe v celotni zasnovi človekovega procesa učenja in spoznavanja samega sebe. Mehano-racionalistični pogled je popolnoma odpovedal. Locke in Hume in Kant in Hegel in Marx in Spencer in Spengler in Freud in vsi ostali so bili resnično veliki misleci, a nekako je svet po vsem tem filozofskem kopanju kljub vsemu postal prazen, človeštvo kot takšno pa nedotaknjeno. Skromnost pri razglašanju resnice prav tako ne bo zadoščala. Pogosto to ni nič drugega kot trik za prikrivanje lastnega izogibanja bistveni točki. Izkazalo se je, da Aristotel, ki je dolga stoletja obvladoval razmišljanje, ni imel prav in z modrostjo Platona ali Sokrata si ne moremo prav dosti pomagati. Epikurju ni uspelo in prav tako ne nobenemu od svetnikov. Velika je skušnjava pridružitve katoliškemu pogledu po pogubni izkušnji zadnjega velikega podviga človeštva, nastalega v Rusiji, da bi se sporazumelo svojo usodo. Uničujoč učinek takšnih poskusov se je razkril vse preveč, drastično. Kamorkoli se obrnemo, vidimo človeka, kako teče v krogih, kot bi bil ujet in obupano zaman išče izhod. Izstop iz pasti je možen. A da bi lahko pobegnil iz zapora, mora človek najprej priznati, da je v zaporu. Past je človekova čustvena struktura, struktura njegove osebnosti. Ustvarjanje miselnih sistemov o tem, kakšna je narava pasti, ni preveč smiselno, če je vse, kar je potrebno za izstop iz pasti, spoznati past in najti izhod. Vse ostalo je povsem nekoristno. Pet je napeval o trpljenju v pasti, kot to počne zasužnjeni črnec, ali pisanje pesmi o lepoti svobode izven pasti, sanjanje znotraj pasti, ali obljubljanje življenja izven pasti po smrti, kot katolištvo obljublja svojemu občestvu. Ali priznavanje semper ignorabimus, kot to počno resignirani filozofi.
ali gradnja filozofskega sistema okoli brezupnosti življenja v pasti, kot je to počel Schopenhauer. Ali pa sanjanje nad človeka, ki bi bil tako zelo drugačen od človeka v pasti, kot je to počel Nietzsche, dokler ni ujet v norišnici končno zapisal celotne resnice o sebi prepozno. Prva stvar, ki jo je potrebno narediti, je najti izhod iz pasti. Narava same pasti je tukaj povsem brezpredmetna, razen te ene ključne točke. Kje je izhod iz pasti?